Vprašanje, ali denar raste na drevesih, se danes sicer na prvi pogled zdi nenavadno, vendar se danes mnogi o tem sprašujejo. Namreč, po tej finančni krizi iz leta 2008 so države morale na veliko reševati banke in seveda so morale, so zelo povečale svoje deficite in s tem javni dolg. Potem je sledila ta epidemija iz začetka lanskega leta, ko so države spet morale na veliko vstopiti noter in pomagati gospodarstvu, da lažje prevetri to obdobje. In seveda v tem času so javni deficiti v proračunih ogromno narasli, javni dolg je šel v nebo. Recimo, samo v Sloveniji se javni dolg za reševanje prve finančne krize povečal za 60% točk BDP. V času te epidemije pa se bo v vseh državah javni dolg povečal za 15-20%. In seveda vprašanje, ki si ga javnost tukaj zastavlja, je, kako bomo to poplačali? Ali denar raste na drevesih? Na drugi strani seveda ljudje vidijo, da so centralne banke dale v obtok ogromne količine likvidnosti in seveda se bojijo, da bomo prišli do tako imenovanega jugoslovanskega ali pa zimbabvskega scenarija, se pravi, da bomo prišli do hiperinflacije. Se pravi, da ne obstaja nekaj takšnega, kot je zastonj denar in da denar ne raste na drevesih. Vendar, če že na začetku povem moj odgovor, seveda ne obstaja neko čudežno drevo, na kateri bi rastel denar, seveda obstaja pa denar, dejansko danes raste v računalnikih in to v bančnih računalnikih. Upam, da niste preveč presenečeni, bom na koncu ali pa do konca pojasnil, zakaj pride do tega. Ključni sta dve vprašanje za razumevanje tega vprašanja. Prvo je, ali lahko centralnim bankam, ki zdaj dajo na trg ogromne količine likvidnosti, zmanjka tega denarja. In drugo vprašanje, če dajo takšne ogromne količine denarja na trg, ali lahko končamo kot Zimbabve. Seveda, za razumevanje tega je treba razumeti, kako v gospodarstvu, v sodobnih gospodarstvih dejansko nastaja denar. Denar dejansko ni to, kar si mi predstavljamo, se pravi bankovci, gotovina, s kateri mi plačujemo recimo kavo v bifeju in tako naprej, ampak denar so zgolj številke v računalniki. Denar dejansko nastaja v računalniki poslovnih bank, s tem, ko centralna banka, oziroma s tem, ko poslovne banke odobravajo kredite. Gremo naprej. Prvo vprašanje, ali lahko centralne banke, ki v bistvu ne ustvarja denarja, ampak ali lahko centralnim bankam zmanjka denarja. Na ta namen, recimo, pogledamo primer Evropske centralne banke in njeno bilanco. Tukaj na grafu imate bilanco centralne banke, na kateri lahko vidimo, da se je v obdobju po letu 2007 se je njena bilančna vsota, spravi, to spomeni vsa sredstva, ki jih ima Evropska centralna banka v svojem portfelju, s katerimi je izdala dodatno likvidnost na trg, povečala 700 milijard na 7500 milijard evrov, oziroma za 10-krat. Zgolj v zadnjem letu dni, se pravi od marca lani do marca letos, je Evropska centralna banka dala na trg za 2500, oziroma 2800 milijard evrov dodatnega likvidnosti, ki se nahaja v bančnih bilancah. Seveda, ključno vprašanje tukaj je, zakaj ob tem, ko je Evropska centralna banka dala na trg skupaj, da je za 7500 milijard evrov denarja, oziroma kar je v 13 letih povečala bilančno vsoto za 10-krat, zakaj ne vidimo hiperinflacije, zakaj ne doživljamo jugoslovanskega ali pa zimbabvskega scenarija, zakaj smo dejansko v obdobju deflacije. Če pogledamo cene na evropski ravni, na tem grafu, cilj Evropske centralne banke in drugih centralnih bank po svetu je doseči 2% inflacijo. Kot vidite po tej modri krivulji, ECB to v zadnjih 8 letih enostavno ne uspeva. Se pravi, ko smo samo v nekaj letih se je približala temu cilju, pa še to morate vedeti, da je do tega prišla zgolj zaradi tega, ker so nekatere dobrine, ki so v indeksu cen življenjskih potrebščin, izjemno volatilne. Se pravi, gre predvsem za energente, gre za hrano, gre za alkohol in tobak. In če ven izvzamemo te cene, dobimo indeks, ko imenovane temeljne inflacije. In ta indeks temeljne inflacije, kot vidite, je na ravni 1%. Se pravi, ECB je povečala bilančno vsoto, dala na trg za 1000% več likvidnosti, kot je bilo pred letom 2007, pa se inflacija ni nikamor premaknila. Zakaj ne? Odgovor na to vprašanje se skriva v tem naslednjem grafu. V gornjem delu grafa je bilančna vsota Evropske centralne banke, ki nam in pa tale rdeči del
nam kaže dejansko, za koliko se je povečala ta bilančna svota banke. To so vsa ta sredstva, ki jih je Evropska centralna banka dobila s tem, ko je odkupovala na trgu državne obveznice. V spodnjem delu, vidite, je pa zrcalna slika tega. Nam kaže, kam so, je šel ves ta denar, vsa ta likvidnost, ki jo je Evropska centralna banka v tem času izdala. Šel je, kot vidite, večinoma te dodatni del je šel v depozite komercialnih bank. Kaj to pomeni? Dejansko, ko Evropska centralna banka poslovnim bankam nameni dodatno likvidnost v zameno za neke finančne instrumente ali pa kot od njih odkupi državne obveznice, te poslovne banke ta denar takoj nesejo nazaj na Evropsko centralno banko, dejansko jih spremenijo v depozite. Se pravi, ta denar ne gre naprej, ampak gre se vrne nazaj na Evropsko centralno banko. Seveda, to je pa seveda ključen problem za ECB, ki poskuša banke prisiliti do tega, da bi več kreditirale. In ker tega banke do zdaj niso hotele, jim je uvedla tako imenovano ležarino. Se pravi, poslovne banke morajo zdaj ECB-jo plačevati za to, da lahko imajo svoj denar, svoje depozite stranjene pri njej in plačujejo 0,5 odstotne točke. Meni denar ostaja na poslovnih bankah, ne gre naprej. Zdaj pa, zakaj ne prije do te hiperinflacije v vsem tem silnem tiskanju denarja? Odgovor se skriva preprosto v tem, da moramo razumeti, kako se ustvarja denar. Denar v modernem gospodarstvu se ne ustvarja, ga ne tiskajo centralne banke, kako se običajni ljudje predstavljajo. Denar dejansko ustvarja poslovne banke. Denar ustvarjamo mi, spravi gospodarstvo, podjetja in pa potrošniki, s tem, ko prijem na banko in na banka odobri kredit. Če ne dobimo te kredito, se enostavno količina denarja v obtoku ne poveča. Se pravi, denar ustvarja popraševanje po bankah. In treba seveda naprej razumeti, kako nastaja denar v poslovnih bankah in zakaj ne vidimo te silne inflacije. In pri tem moramo seveda pozabiti na te naše makroekonomske učbenike, na to, kar recimo 15 let predavamo v naši učbenik, kako nastaja denar. Denar ne nastaja tako na ta način, se pravi, kot učimo v učbenikih, da poslovne banke služijo pri nas kot v bistvu posredniki na finančnem trgu, ki zbirajo pridno depozite in potem te depozite posojajo naprej. Se pravi, tipičen primer, kot ga mi učimo pri makroekonomiji, je Janez prije na banko, prinese 1000 evrov, banka si kot del obvezne rezerve zadrži 10%, preostalih 90%, 900 evrov, posodi naprej naslednjemu komitentu, ta komitent plača določeno storitev in seveda ta kupnina pristane na tekočem računu tega prodajalca pri neki drugi poslovni banki, ta si zadrži spet 10%, ostali 810 evrov posodi naprej in tako se ta krog vrti naprej. In tako prijemo tega znanega denarnega multiplikatorja v obliki piramide, ki dejansko pomeni to, da lahko načeloma centralna banka ali pa poslovne banke izdajo zgolj toliko denarja, koliko imajo depozita. Se pravi, vse je odvisno tega, kako velika je ta zahtevana rezerva. Če znaša zahtevana rezerva 10%, potem iz teh prvotnih 1000 evrov lahko nastane skupaj 10.000 evrov. Če centralna banka poveča to rezervo na 20%, potem je skupen obseg tega denarja, vseh kreditov, ki lahko nastane, samo 5.000 evrov. Ampak problem tega je, da ta učbeniška razlaga enostavno ne velja. Mi študente učimo napačno. Sodobnem svetu in že nekaj desetletij dejansko proces ustvarjanja denarja ne poteka na ta način. Banke danes dejansko denar ustvarjajo iz nič. Dobesedno. In zato ne potrebujejo ne depozitov od prebivalstva ali podjetij, ne potrebujejo niti posojil centralne banke. Namreč, kaj se zgodi? Ko poslovna banka odobri kredit nekemu gospodinstvu, nekemu podjetju, dejansko hkrati na drugi strani kot protiimetje naredi zapis, spravi depozit v pasivi v isti višini. In tako v bistvu ex post ustvari ta depozit. Spravi, poslovna banka tega depozita ne potrebuje naprej. Šele za nazaj ga pridobi, da naredi, da si dejansko izravna bilance. In to pomeni, da dejansko ves ta primarni denar, ki ga centralne banke ustvarjajo, ne vodi nujno k povečanju kreditne aktivnosti bank. Ampak ostane lahko v poslovnih bankah, če nišče ne poprašuje po njih. In dejansko v sodobnem svetu ta multiplikator, kot smo videli prej v obliki piramide, ne deluje na ta način, ampak dejansko deluje v obliki balona. Kaj to pomeni? To pomeni, da je v bistvu ta proces ustvarjanja denarja je dejansko nekontrolabilen. Spravi, ne morete ga kontrolirati. Centralna banka ne more kontrolirati, koliko denarja lahko poslovne banke ustvarijo z izdajanjem kreditov. Kot primer,
dam Veliko Britanijo. Recimo pred finančno krizo leta 2008 je ta zunanji balon, se pravi količina kreditov, ki so ustvarile britanske banke, bil za 80-krat večji od tega notranjega balona, se pravi od teh depozitov ali pa centralno-bančnih rezerv, ki so imeli poslovne banke v Britaniji. Ko je prišlo do krize, se je ta zunanji balon skrčil zgolj na 8-kratnik tega notranjega majhnega jedra. Okay? Po finančni krizi, 5 let kasneje, je pa znašal 14-kratnik. In dejansko centralna banka danes ne more kontrolirati, koliko denarja bo ustvarjenega. Ne more prisiliti poslovni bank, da bi kreditirali, če tega nočejo. In to je ključno za razumevanje, zakaj ne more priti do inflacije. Gremo korak naprej. Prva stvar, ki jih moramo razumeti, je, da kredite dejansko ustvarja povpraševanje po kreditih. Se pravi, toliko koliko gospodinstva, podjetja, država povprašuje po kreditih, toliko denarja bodo banke ustvarile in toliko več denarja bo prišlo v obtok. In drugič, centralna banka ne ustvarja denarja, ne tiska denarja, ti kovanci oziroma bankovci, kovanci, to je zelo majhen del celotne količine denarja v obtoku. Centralna banka ne določa količine denarja, določa zgolj njegovo ceno. Ali drugače rečeno, centralna banka z reguliranjem obrestne mere, z reguliranjem cene denarja, zgolj uravnava povpraševanje bank po likvidnosti. Sveda, pa v določenih situacijah, ki imate veliko negotovost, potem poslovne banke te likvidnosti niti nočejo. Spravi, takoj, ko jo dobijo od centralne banke, jo nesejo nazaj in jo hranijo tam, ker nimajo komu posoditi. In ključno danes za razumevanje je, da v času recesije, ko se povpraševanje podjetij in gospodinstev po kreditih blazno zmanjša, sveda ni nobene nevarnosti za povečanje količine denarja v obtoku in seveda tudi do inflacije ne more priti. Ne more priti do hiperinflacije. Spravi, ne glede na to, kakšne količine likvidnosti so centralne banke širom po svetu napumpale v finančni sektor, ne glede na to, da ta denar posojajo po ničelni obrestni meri in ne glede na to, da zaračunavajo poslovnim bankam ležarino za depozite, ki jih imajo poslovne banke pri centralne banke, enostavno centralna banka ne more prisiliti poslovni bank, da bi ustvarile več denarja. Se pravi, ključno je tukaj, da če zaradi te povečane negotovosti nihče noče kreditov, ali pa če poslovne banke nočejo odobravati kreditov, recimo preveč zadolženim podjetjem ali pa gospodinstvom, ki niso kreditno sposobna, potem enostavno ne more priti do dodatnega denarja v obtoku, ne more priti do inflacije. Se pravi, ne glede na to za silno povečanje bilančne vsote ECB, ne glede na to na vse depozite, ki jih imamo slovenski subjekti, teh 35 milijard, ki jih imamo v obliki depozitov pri slovenskih bankah, enostavno ne more priti do inflacije, če poslovne banke na tej osnovi ne izdajo dodatnih kreditov. In s tem pridemo seveda na koncu do ključnega vprašanja, ali denar raste na drevesih? Ne, jasno je, denar ne more rasti na drevesih, pač pa raste v računalniki. In kar je ključno, pod določenimi pogoji so te količine tega denarja dejansko neomejene. To pomeni, da če imate dolgo obdobje recesije ali pa stagnacije, potem seveda bo centralna banka tiskala toliko denarja, kolikor bo potrebno, da bo nekako zdrževala raven cen oziroma poskušala ustvariti inflacijo. Inflacijo pa lahko ustvari samo preko povečane gospodarske rasti. In na drugi strani, če je centralna banka, tako kot ECB ali pa Fed ali pa Bank of England ali pa Bank of Japan, ni sposobna že desetletje ustvariti inflacije, potem seveda ni kazni za to. Za to neomejene količine denarja, ki jih centralne banke ustvarjajo v svojih računalnikih. In kar je še huje, pod določenimi pogoji tega denarja ne bo treba nikoli vrniti. Je pa problem v tem, da je kazen za to, ali pa cena, ki jo bomo za to plačali, zelo velika. Poglejmo primer Japonske. Japonska je po finančni krizi leta 1991 zašla v veliko, pa sekularno stagnacijo. Problem je, da so počasi sanirali svoje banke, potem se gospodarska rast ni vrnila in potem se je treba k tej situaciji prišteti še negativno demografijo, prebivalstvo se stara in navade prebivalstva so se zmanjšale. Prebivalci danes so bolj nagnjeni k varčevanju, ker varčujejo za stara leta in ne trošijo. Tako imamo danes Japonska velike težave, kako spodbujati gospodarsko rast. Če ni gospodarske rasti, ni inflacije. In kaj dela? Enostavno je vstopila v to igro japonska država in poskuša preko deficitnega financiranja preko proračuna financirati investicije v infrastrukturo, potem transferje in seveda se zadolžuje pri japonski centralni banki. Seveda japonska centralna banka je do danes odkupila obveznic od države, od japonske države v višini 130% japonskega BDP. In nič ne kaže, da bo tega procesa po 30 letih tega japonskega scenarija konec.
Mi, nažalost, evropske države, ZDA, drvimo v točno ta scenarij. Se pravi, bežimo ali pa drvimo v ta scenarij, kjer bo naša gospodarska rast na dolgi rok odvisna od tega, koliko bodo centralne banke financirale javnih investicij. In seveda, po teh pogojih tega denarja ne bo treba nikoli vrniti, ker te centralne banke bodo vedno znova izdale oziroma odkupovale obveznice, ki bo jih država izdajala za refinanciranje svojih deficitov. Ampak to pa pomeni, da bomo v japonskem scenariju, to pomeni, da bo potem tudi naša gospodarska rast izjemno nizka in da bodo seveda tudi perspektive za investiranje izjemno nizke. In to je ta visoka cena, ki jo bomo plačali za to, ker danes tako pridno obiramo denar z tega drevesa oziroma ker denar tako pridno raste v računalnikih.